O nogi sreče zadonijo, da v srcu sliši njih odmev prav sam. Spet zbrana je družina, ta mati zažari, je njen objem toplina, saj Božice slavi. Z majhnimi koraki bomo začeli in tudi z majhnimi koraki se lahko daleč pride. Nekako tako me je v lanskem letu nagovorila predsednica oziroma članica društva Likovnikov Rogatec, ko so dejansko pričele s tem projektom, če ga lahko tako imenujem. In skratka, hvala vam, da ste, se pravi po letu dni, da niste pravzaprav tisto, kar ste takrat obljubile, da niste na to pozabile. Skratka, želim se tudi zahvaliti vsem ostalim, ki ste sodelovali pri postavitvi oziroma izdelavi jaslic v letošnjem letu. Prav gotovo je nekako osnovna misel bila tudi ta. Marsikaterim oziroma številnih krajev v Sloveniji so že mnoga leta s takšnimi projekti nekako v prazničnem mesecu decembru popestrili ali pa pravzaprav dodatno podoživljali skupaj s vsemi ljudmi praznično adventni čas. In zakaj bi mi zaostajali za ostalimi? In sem trdno prepričan, da tako bo tudi v prihodnjih letih. Jaz vam naj v teh danes in v teh naslednjih prazničnih dnevih v mesecu decembru zaželim lepe in prijetne, lep, prijeten adventni in božični čas, veliko notranjega miru in topline in veliko medsebojnega razumevanja in spoštovanja. Prav gotovo je to čas, ki je predvsem namenjen temu, da se znamo en drugemu še bolj približati, en drugemu stisniti roko, en drugemu zaželeti tisto vse najboljše. Če nam bo to osnovno vodilo ali pa motiv v mesecu decembru, potem sem trdno prepričan, da bo tudi naslednje leto lepo in uspešno vsi, ki živimo tukaj v Rogatcu, pa tudi za vse ostale, ki prihajajo k nam. Naj ob koncu se tudi sam iskreno zahvalim vsem nastopajočim, seveda z željo, da bi tudi v prihodnjih dneh, kajti marsikatera prireditev je še do konca leta, da bi tudi na teh ostalih prireditvah bili prisotni in skratka vsem tudi pokazali hvaležnost vsem tistim, ki nam lepšajo te praznične decembrske dneve. Pa lep večer še naprej.